Canon EOS 40D je zrcalno-refleksni fotoaparat za zahtevnejše uporabnike, ki ničesar ne prepušča naključju. Če si sposodimo primerjavo iz živalskega sveta, bi lahko rekli, da se v ovčjem ohišju skriva pravi volk, ko gre za tehnične lastnosti in zmogljivosti. Aparat je opremljen s CMOS slikovnim tipalom ločljivosti 10 milijonov točk, ki se v povezavi z algoritmi za odstranjevanje šuma obnese bolje od večine tekmecev. Tudi pri občutljivostih 800 in 1600 ISO so namreč fotografije skoraj brez šuma. Za samodejno ostrenje je na voljo 9 ostritvenih točk, na katere se lahko zanesemo tudi v slabih svetlobnih razmerah. EOS 40D ostri hitro in natančno, zato se dobro obnese tudi za akcijsko fotografijo. Z njim bomo težko zamudili pravi trenutek, saj zmore posneti do 6,5 fotografij v sekundi. Ergonomija in način upravljanja sta tipično Canonova. Najpomembnejše funkcije in ukazi so dosegljivi preko tipk na ohišju, meni pa ponuja še dodatne osebne nastavitve. Ne preseneča torej, da je Canon EOS 40D eden najbolj priljubljenih aparatov med naprednejšimi ljubiteljskimi fotografi.